tekma je bila ta, kak smo pričakovali, predvsem velike igre na telo, ki je majhen igrišče, pa velik strelov, tako da smo poskušali čim več strelov blokirati, pa čim več konter izkoristiti. Se pa pozna, da so Kranjčani malo strejši, malo močnejši, tako da smo kar veliko duelov izgubili, vendar bi pohvalil tukaj predvsem golmana, ki res opravil odlično delo, pa tudi mlade bi rad pohvalil, ker so se niso ustrašili teh grobe igre in so lepo šli na telo in izkoristili tiste minute, ki so jim bile dane. Glede penala pa veliko treniram, mislim, probal sem tist, kar na treningah probavam, pa zgleda je rata.